Vas zdi ta Božič, kot je v Evropi in tudi v Sloveniji, preveč oddaljen od sporočila? Ja, nima veze z pravim Božič, s pravi Božič. Ne. Tukaj v Evropi je preveč ratov komercialno, tako bom rekla. Preveč. Od trgovine jaz opažam že od novembra vse te dekoracije, pa vse te reklame za Božič, ki meni je zelo smešno. Kje pa Božič, kje pa Jezusovo rojstvo tukaj? Smo ga zgubili. Jezus, ki nas kliče, da naj spomnimo na njega, da molimo, da je prišel na svet. Mi pa ljudi smo očitno zaposleni z drugimi stvarmi, bolj z materialnimi stvarmi in to je zelo boleče. Pa potem otroci tudi so zgubili pomene Božiča. Ne? Oni samo razmišljajo o darile, koliko daril bom dobil in kaj bom dobil. In potem ni samo še Miklavš, pa potem Dedek Mraz, pa Božič. Noben pa ne razmišlja, da bi kaj naj lahko prosim Jezusa, oziroma da razmišljam malo, ali pa da bi se vsedli zvečer, to res pogrešam, da bi se vsedli zvečer, pa da bi skupaj molili, pa peli Božične pesmi, naprimer, pa da bi čutili ta mir, ker Jezus je mir in ljubezen. Tega mi ne čutimo več in to je škoda. Je zanimivo, da govorite o teh bistvenih vrednotah, ki so tudi slovenske ali pa staroslovenske. Vse to na celem svetu. Na celem svetu, univerzalne vrednote, ja. Pravzaprav, ali pa vrednost na izhodišča. Sem zgubljena, počasi se zgubi in zato jaz sem prej omenila, da nisem optimistična. Ker gledam na celo svet, kam mi gremo, gremo dol. Če zgubimo svojo vero, bomo zgubimo tudi morale svoje, vrednote zgubimo. In kam nas to pelje? Kaj bo z našimi otroci? Ne? To so težka vprašanja, ampak zaključiti moramo pa bolj optimistično. Vsaj želje, kakšne so vaše želje za skupnost, v kateri živite, za državo, v kateri živite? Za moje ljubo Slovenije želim mir. In da bo vedno živeli v miru in da bomo mi Slovenci, ker tudi štejem sebe, da bomo ohranili svojo kulturo, da skrbimo za svojo državo, da ne bomo mi potem zgubili vse. Tega ne želim. Kakor smo mi kot Krejci oziroma Aramejci, mogoče nismo dost znali skrbeti za svojo domovino. Tega ne želim, da bi Slovenci izgubili to. Hvala vam res za to zelo pomembno misel, ki bo odzvanjala, verjamem. Hvala za to priložnost, da smo imeli možnost spoznati vaše življenje in tudi življenje in kulturo vašega naroda. Hvala vam res za to priložnost in vam želim vse dobro vnaprej. Hvala res in hvala tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci, če ste bili z nami in nasvidenje, lahko noč.